Dobrodošli nazaj v Slokazinko. Dobrodošli na novo igro. Le Faro. Ja, a tako se napiše. Harav. Ja, po moje. A ne pač Faro in ta faraon. Ne, pač jaz sem spomnil samo obrotni sami, da se tako napiše. Ja. V glavnem, to je pa dobro, lej, da je high volatility zdaj. Mm-hmm. Sam zdaj ne vejo nič, tako kva je for, ampak po moje sta ista bonusa, lej, glede na to, da vse isto kaže. Sam da imaš tle pojačanje, vidiš. Tako da meni se di, da tega se ne splača igrati. Ne. Ajde, dej se. Itak imaš dva, v glavnem začenjava s 5000, grejo evo s 300 naprimer. Itak imaš tle dva bonusa iznotraj tega. Ja. Yeah. Da gremo najprej prebrati. You will be awarded 12 free spins, se pravi golden squares remain highlighted after activation. Increased chance of high value special. Guaranteed clovers in world. To je po moje ta ista fora, gre ja prvo. To je po moje ta ista fora, kakor normalen le bandit. Ampak čuden se povezuje tle edin, veš, to... To je drugač, pač neki drugač se povezuješ. Zdaj, že zdaj se jih drugač, ja. Nekaj ustajajo, pa se jih dopolnjuje. Ampak kva je tle neki guaranteed clover pisala, kva? Ja, no to pa ne vem, mislim do konca, dobro. No evo, lej, zdaj se jo te kar dopolnjevali. Pa pa lahko kar tako, kaj en tiki še dodatno se mi zdi, tako taka fora. Da, zdaj se jako izgubila. Čekaj, pa je ta drug? Drug je pa meni kar jači, tako kaj no, neki novega, veš, tako 3 refilling live imaš. Daj, čak. In poj tole, ta pa dodaja skos, veš. Yeah, evo lej zdaj kolektor. Tam lej prej je ful dobro dodal, zdaj pa kar neki dodal. In sam ne, spet mora isto tako, pač padat mora zdaj neki, da naj reč, yeah. Ampak pa je pa še ena fora, da če skupaj padajo neki, kva je že? A ja ne, pač te deteljce isto lahko padajo, da jih pomnoži, a ne? Tle je bilo zdaj super, če bi deteljca padla okrog. Dobar, da in to spet nič ni. 85 je bemo, mate. Ja. Tu tle bomo 250 tiks rabo še. Ja, pa ne. Rač škono, meni je huda igra, čak greva, ja greva v bar. Ja, lih tako, ja, vsako vrednost je na ena. Rač pa ja, slokazinka.com, tam dobite to igro, Le Faro se imenuje, dobite še 250 brezplačnih vrtljav, 100% na prvi depozit. Pa do 25% rakebacka glede na vašo aktivnost na kazinoju. Pa so zdaj štartali, čist čude. A viš, kar enkrat se, trije so se sam povezali, pa še to spoh ne de... Ja, le, vidiš. Yeah. Ja, pač od 1 do 3 se povezuje. A ja, tako. Ja. Kje ja se povezuje. O pa se lahko tudi različni simboli, ja. Skakant bom videl. Ja. Veš, to tudi ne vem, lej, aha. Ja, škoda. A veš, kaj je po mojem, da je večja možnost? Lej, to, ko so highlightani, ja, veš. To je to, kas je go... Bravo! Dvakrat! Daj močen ga, ne. Sad to je dobro. Wow. Let's go! 1400 just like that. Ček, daj tom pa sam tole vkasi, če nam se... Na, to še kar zdaj. Ja, dele. Se upravičujo za interruption. Ampak jaz, kakaj... Ali še eno malo, bravo. A to so vsi? Ne, ni pota. Bravo. Super mega win. Ja, pa se malo še, spine. Ti še eno. Ampak le, ja, to je nova fora, da je kao... Pot, yes! Yes, pot malo. Ampak le, ja, veš, niso slabi so ti, a ne bolj... Če bi mi... Highlighta, ne, se mi zdi, da so jači simboli. A veš, če bi povezvala. Le, a ja, se zdi pa malo tle highlighta. Nekaj. Ne vem, kom so s temi highlighti. Ja, ne vidiš? Močnejši je obarvan kot drugi. Bravo za vino! Ja. Let's go! Lej, eni so močnej kot drugi, po moje. A ni to fora. Pač, kaj tam tako pisal? No, nisem zihal. Čak, lej,
golden squares remain highlighted, increased chance of high value special symbol and guaranteed flower symbols, gold riches activated. Ne vem, ali pa ni tako no, ne. Ampak v glavnem bo je poj videla pri naslednjem, poj bo spozoren, ne. Pa ja, kot vedno pa bomo šli še feature spine, to je tudi ena izmed boljših stvari na Hexo Gamingu. Pa še škaj mi je lepši dizajn mi tudi tega, tako ta je jače narejen, tako ful so bolj... Se tako je, recimo unga ZZ-ju so ja, zajebal. Zelo zajebal. Vem, to on se ne mora naučiti. Evo, lej, ta pomnoži. Ne vem, ima se, če sam detalj zapade, se tu šteje, da je fila ali ne. Rabimo kolektor. A si prej videl, a pa odpre te opcije ali jih sam tako kolekta? Ja, pa še vse skup pobere. A ja, jih vse pozame. Ja. Ojej. Slabo. No daj, zelje bodo pozorna. Gremo spet prvi bonus. Pač, se piše sam ta gold riches. Kaj je to? Ne. Ej, dokler je povezan, je bolj highlighten. Še do pol. Ule, že 3 fse. Uja, se res. Pa še tole od Marca. U, Marca. Gledaj to, kva dela. Bravo. Pa pa zbledijo, veš. Še do. Ej, zdaj se pa zbledeni. Ampak po moje to je... Dobar, sem zelo ni nič dobrega dal, recimo. A ne, baš kul, ne. Ampak lej, evo, lej, vidiš, te so bolj highlightani kot drugi, lej. Ja, dobro, ja. Te, ki se zdaj povezujejo, so bolj highlightani in se mi zdi, kad je pun... Da če zdaj mavrco... Pa ja, lej, to se nič spini ne koriste, zdaj se... Ja. In poj, ja, ne vem. Ajde, mavrce, daj. Ej, zdaj lahko dead spina, ki je že dal mavrce. Bravo, mamo. Dva bota, let's go! Ampak le, koliko slab je. Ja vem, ampak to je dobro, da imaš ful šans. Zdaj tlep mu ga kujmo. Še en pot! Joj, sam mega to moramo pa pomožit. Nekaj to zdaj še ni nič. Ja sej, pač. Ej, bravo, vsi že množimo. Zdaj pa bo da še en pot, ali pa da ga še enkrat pomožem. Čas nabira glede na... Oh, shit. Tako. Super, a ne? Ampak, ja. Glede na to, koliko je... Ubral še na marca. Ja, koliko potov pa pomožil. Je to lahko malo bolj pokar. Dvakrat tega. Trikrat ga pomožil. Trikrat! Trikrat! Let's go, pa dela tukale! Pa dela! Še tam, lej! Kaš, wow! 1870, kva dela le Fero, slokazinka.com, check it out, pa bonusi prej omenjeni, noro! Je to izpit kaj nova, veš, o pa ga sam enkrat ugasne. Ja, to je še zelo lepo, tale ja, tale bonus, krckus čist cepa. Dankeschön! Le Fero. Ja, tale bonus ga čist cepa. Ne vem, je bi dal še tega, bi šel pa še poprobat feature-je tega. Ja. Ajde, še tale mora zdaj enkrat pokazati, kako. Zdaj sravno mi je tako. Bolj zanimiv. Ja. Ja, tudi še videl, tlejo tudi zanimiv. No, dobro, se je, ampak tako, ta je ta običen. Meni je zanimiv način. Ja. A viš, kaj ta da je, ni čisto običen, kaj ta skozi da je. Prej ta recimo kar 25 dal. Dobro, ja, sej. Pa zelo je samo... Slabo da je, a ne? Eš, pa je pa zanimiv, če da recimo, če bi dal golda, pa da bi dal pomnožavom, kaj pa tako. Ešte, ja, to če pa ena da je, tako je. Ja, tle mora isto pot vrš, sprav kolektor, pa poj množit. Dobro. Ej, skozi kar po ena da je. Kaj pa je? Vsem. A, vidiš, evo, ne bi zanimljivo. To je dobro, ja, da so spet taki eni še jači feature-i, ja. Da ni samo obično vse. Dobro so naredili tole igra. Evo, lej desetko je dam. Lahko preseni... Bravo, joj, dva. Ja, da lahko presenite, no, če bi zdaj spet dobil to. Ja, pa on je zdaj lahko 10x-a, veš, recimo. Ja, ja. Pa se pravi, zdaj imaš lahko in, ja. Lej, zelo. In multiplier imaš lahko ta za vse, in
kolektor imaš lov, sam ja. Multiplar je zdaj še jači, ja ne? Te vzele velik bolj od... Ja, ja. Da bi kar podaljšuje. Zdaj bi mogel še enkrat da tu... Pač kolektor da je rabim. Ali pa... Lih na tak mis, da je najbolj. A ja, sam je retrigal, dobro. A ja, je. Še en plačvane. Daj kolektor, no, kva smo za basa. Ja, ali pa daj sam un pomnožavan k ta. Ja, ultimate. Ja. To je zelo po moje tako, malo profita bo sam. Štacka. Baha, bo. No, zdaj pa ti, le. Ampak pravo... skupno smo pa že čist hudo v profitu. Jep. Tok. Tok. Ja. Ja. Da se meni zdi, da se teže poveže. Kot o. Sam veš, kaj se mi zdi, da si pa skozi jače kojne, da je. Ja, pa ta klor je po mojem veš, kaj skozi ga dobil. Veš, da je že profit, ne? Ja. Veš, po mojem je ta tudi, da je res ta garantiran. Ta pomržavanka, veš. A ja. Luj, luj, luj. Vsakič dobiš ta klor. A ni, lej, aj, lih sem govoril. Ni. Sam ja, lej, je pa še vsem bil plus. A se res tako lepo povezuje, a ne tako lepo... Pa ja, veš, od 1 do 3, če 1 do 3 najprej že stke povezal, pa pa če še enega dodaja, pa naprej gradi. A veš, ja. Tam ja, aha, ta pa ni... Ni v liniji. Au. Uf, ja. Uuu. Uuu. Uj, krvalj, ne. Uuu, dobro. Pa čako spoh ne moraš videti, kva se je povezal, pa kva ne. Yeah. A malo zamenam pa je betel. Yeah. Ili bronze coini so to grd. Ajde, gremo, gremo, še! Ni slabo, ni pa najbolj. 50. 25. 25 je najmanj, ne? Ja. Yeah. Lepa pojzela. Zanima me tudi, to pa ni, da če recimo, da če bili, da so tukaj coini, da recimo kaj bolj, da pijače tukaj dobiš, da je od 1 do 3 bolj slabše dobivaš, pa tle pa je, če se del poveže, da boljše dobivaš. Zihne. A, zdaj lepa zgubljamo. Aj, dokan se japo. Ja, oh. Pa sam to. Pa je nila je tlej bila enka. Jo, pa največ valdov je bilo tam, kar je tu, pa nama dela zelo. Ne povečal bom še. Dobro. Ja, veš kva je, bolje ulitilna tale, veš kakor pa un, koliko imamo to, haj, a ne un je pa medium, a veš, a ja, na ja. Unmole bandite. Ajde, daj še, ne. Vse tuj. Kvaj stili mi je ga, z bronze coini jebemo, mater. Uli, kako te valjda ni dal? Prehit gre spod, da je po vloh videl, kva so konekšni. Bravo, bravo. Ar, to je dobro zdaj. Pot! Sam ti cepo. Same bronze. Mikus. Oh, je tole vrt do 7200. Ja.
Končno koleto. Zdaj ga pomnož. Tudi ta koleto, tudi mi hud simbol. Ja, dobro. Let's go. Bravo, bravo. Še to. Še dodaj, dodaj. Great connection. Ali bo to cel screen? Je to? Ali bo to cel screen? Skor. Zdaj pa če naš dal pota. Ma ne, no. Pa tisoč. Tisoč. 250. Let's go. Kva smo nadoknali. Ne, če greva zdaj en močen baj še. To je pre, tole, 750. 750 pa oba, ha? A kva? Ja. Ne, kako naredim. Da oba na 750 probamo. Kar gremo še naprej, brez da je mavrca pade. Znači, le pa spoh ne je una, aj. V bistvu skor garantirana mavrca. Ena iz vih. Ja, upam. To je. A vidiš, lekar tako, že dvakrat so 10x dobili. Ja, ja. Pa če ja, bolj je ulitina. Ajde, lej, zdaj imamo spet dorčeš. Če eno mavrco vrže. Pa je. Kdaj si 150, come on. Še zadnj. Yes! Bravo! Let's go, pot! 205. Dar, ni grozen. Ni nič. Skor nič. Ajde, greva še zadnj. Ja, zdaj pa še tale. Čakaj, prej naredil prof. Ja, je imel profit. Zdaj pa še enkrat ne naredimo profit, pa bo. Ah! Ja, koliko se vas pa gotovila zdaj, koliko tle rabijo šik? Moje je 250. Bravo. Dobro da je dal desetko še, da nije enko dal. Odpitnost. Eno, rabimo zdaj sam pomnožiti tale. Ja, zdaj je bilo super, da je puno zlato detal so dobili. Tle le bi mogel preleteti. Ja, tle ali pa zlato. Ja. To je že dobro. Veš, da bi zlato dal zdaj leviš. Ja, zlato leviš, sploh, ja. Podalč to. Ja, mislim, da ni. Viš za huda igrca, čist. Tolk je različnih stvari dogajanja. Bravo! Daj 10x, čist, bravo, lepa! To je tudi tu nekaj najdor pomnožil. Ja, Bravo! A veš, to je zdaj super, ker je na toliko velik baj, to je dobro. Ja, ja. Ja, tole je zelo dober profit že, ja. Konc. Let's go! Boom, kakšen finish! Kakšen finish! Da ne, ni? 9000, jo, se pravi 4000. Skor podvojila, balance. Tako, pa spoh nismo nikjer tvegala, veš, nikjer nis konkretno zgubil. Veš, da bi šla čist na nulo pa poj, kao ne, pa se rešujeva. Pa še čist huda igra, se pravi tudi za igranje tako, da uživaš. Ja. Slokazinka.com, tam dobite igro Leferov, pa bonuse, tako da ja, check it out, s temu podprete tudi naju, pa ja. Čau do naslednjič. Čau.